The more you approve of your own decisions in life, the less you feel the need to have them approved by others. Evo, sončki, dobrodošli nazaj. Danes je z mano spet Petra, bo hitro podebatirala malo, zakaj je ona toliko zmatrana zadnje cajte. Ja, zadnje. Dva dni. Oziroma danes. Ja. Jutri pride Vračič v Velobar, tako da bomo še to čez. Kako se je dogajalo Tour Down Under, Hookless, Hooked, pa mogoče zakaj se uporablja tubeless gume, pa ne več tabularje. Pa še logičen naročite si hiter na kanal. Testna oprema, ki jo imamo za prodaj, zdaj so se prodali glih dvoji obroči, ki so zdaj res zelo ugodno s plašči, z računcami vred za 1400 evrov. To Mersat vas vse lepo pros, da pripeljete kolesa na generalen servis zdaj oziroma v kratkem času, vsaj probite biti ene 14 dni, preden boste kolo rabili, ker konc marca, ko se je sezona začela, bo orangužva in se bo lahko čakali na generalne servise na splošno tudi po, kar dolg časa, tako da lepo prosimo, pripeljte zdaj, pa boste imeli kolo pripravljeno na sezono. Tako da, noč Petra, kva gremo mi da kar začeti. Pa ko te pripeljali kolo, še povejte, da ste gledali podcast, pa mogoče boste dobili še kakšen special deal, tako da to ne pozabite omeniti. Je, kar Mersat je še vedno pripravljen. 20% popusta še vedno za vse, ki ste gledali nas, ki gledate Najdlje z Anžetom, ki spremljate naše vse kanale, Approved in Velobar, še vedno velja 20% popusta, tako da se mislim, da kar splača, pa tako kar Mersat naredi servis, mislim, da se splača za ta denar prideti. Jaz sem mislim, da na zadnjem podcastu obljubil še ne par novih raket, ki se bodo sestavljale. Nažalost, kot veste, vse zamuja, tudi ta kolesa zamujajo, tako da upam, da bomo lahko kaj sestavili do konca tega meseca. In to je to. Noč, kva grejo mi da začeti. Grejo najprej Dejan pride jutr, se pravi četrtek. 23. Ob 6. bo pri nas v lokalu. Naredili bomo kar en tak spet podcast v živo. Tako da, če imate kakšne vprašanja v zvezi z bike fittingom, da se mogoče ne morate še odločiti, če bi šli na bike fitting, ker tega jaz največ poslušam, da rečejo, se to ne rabim, pa ne vem, če bi šel ali pa ne vem. Pridite zdaj, postavite vprašanja, mogoče boste dobili kakšne odgovore, lahko boste se na koncu odločili, da to sploh ni za vas, da je čist brez veze, da ne rabite bike fittinga, mogoče vas bo pa prepričali, da je res čas, da tudi vi to naredite, ker mislim, da če delate, ne vem, 2000 plus kilometrov na leto, se že kar splača ta zadeva narediti. Jasno, imamo tudi fitarjev še kar nekaj v Sloveniji, ampak Dejan vam bo lahko mogoče odgovoril na vprašanja, da se boste odločili sami, kaj je, a vam je to za vas ali ni to za vas stvar. Tudi tisti, ki ste že bili na fittingu, tako kot sem bila jaz pred 6 leti, pa malo sem se res v teh 6 letih, to je res ta starost bila mogoče moja, ki se tudi veliko telo spremeni v tem času, a ne med 30 in pa 40 letom in so lahko te spremembe tudi potem zelo velike, tako da se tudi za tiste, ki ste že bili splača, mogoče malo prideti poprašati, kaj so tiste največje spremembe, ki se jih lahko pričakuje, tako da mislim, da bo kar zanimiva tema. No? Pa jaz bi še poudaril, za vse, ki prodajamo kolesa, je tudi zelo dobro dobiti feedback od vseh fitarjev, mogoče še preden kupite nov kolo, zaradi tega, ker na podlagi tega se lahko boljšo dimenzijo kolesa zbere, sicer so kdaj mnenja tudi nasprotujoča, ampak... No, pa se niso samo okvir, pa je balanca, ki so vse integrirane, pa tako, gonilke, dolžine in to tudi sem mislila glih, da če se zdaj nova kolesa, ki se dost kupujejo zdaj v tem času, a ne ta pred sezono, za tiste, ki kupujete nov kolo, bi tudi rekla, da pejte najprej na en bike fitting s svojim starim kolesom in ko boste dobili novega, vam sigurno vsi fitarji za neko simbolično ceno ali pa mogoče sploh za nobeno ceno postavijo novo kolo na vas, na tistmu, kar je prej ugotovo in je ta fitting tu zelo potem kratek in imate potem res kolo tipi-top nastavljeno na vse. Pa tukaj se bo mogoče tudi zelo dobro videli od trgovcev raznih, koliko so vam pripravljeni iti nasprot, ker na bike fittingu po večini
to, kar pride serijskih koles, jih je treba pol kar dosti nastavljati. Predvsem tukaj govorim mogoče za sedež, pa tisti, ki imate integrirana krmila, je dostikrat treba kakšno krmilno oporo zamenjati, mogoče tudi še krmilo, tako da je fajn iti na bike fitting, skorda ne pred nakupom kolesa, se definitivno pol ta prava dimenzija oziroma ta prava pozicija lažje naredi. In pač ja, jaz bil sem to svetoval, tako da za vsa vprašanja itd. Bo pa Dejan, pa bo on pač vse povedal. Potekal bo pa podoben, kot je bilo zdaj nazadnje, ti boš vodila, koliko je, pol ure, 45 minut. Tako, ja, do 45 minut. Dejan sicer je štajerski, tako da ful govori, tako da zna biti 2 ure pa pol dolg pogovor. Ja, pa še jaz zraven. Ne, bo vodeno. Ki ne bo ta pustila drugmu do besede. Že zaradi tega zna biti zelo zabavno, tako da če kakšen hoče imeti kakšen stand-up comedy vložek, lahko pride pa si pogleda. Bo pa po moje, tako kot smo imeli nazadnje, vidimo ta pogovor, pol po temu so pa še vprašanja, se pravi, če kdo hoče karkoli vprašati. Vse bomo pa tudi posneli, tako da bo v naslednjem tednu pa pol na Prudomu kanalu. Ja, tako da evo, vsi lepo vabljeni, lahko pridete že kaj prej, vsi bomo že v Velobaru, po moje tam od ene pol ure prej. Sigurno, ja. Tako da evo, lahko že takrat kakšno rečemo. To je to. Poglejte si še zadnji video, ki je Petra bila pri Dejanu, zelo zabaven, hiter vlog, 10 minut dolg, je že na YouTube kanalu, lahko si še to pogledate. Tam boste mečkam si lahko predstavljali, kako bo izgledal Klepol jutr. Dej, kaj greva? Je pa še ena stvar, bi jaz samo to, imeli smo ta kot en query, smo spraševali vprašalnik, tako popraševali smo ljudi, če bi bili za 2 rundi in je bilo čez 90% zaglasovano, da ja, da so ljudje še za 1 rundo, tako da bodo, se pravi, ko se ura prestavi z marcem na poletni čas, takrat se začnejo runde, tako da bojo zdaj runde torek in četrtek. Velikih je ful navdušenih, ker jim bo to baje še bolj ustrezalo, kot jim je sreda. Tako da ob torkih bo ostala runda nespremenjena, trasa bo ostala enaka, skupine se bodo delale različne kategorije, se pravi glede na težavnost. Četrtko bomo začinali s kakšnim malo težjim klančkom, še vedno bomo vse probali strniti, da bo to v roku 2 ur, tudi za počasnejšo varianto, tako da glih tako bomo se nekako razdelili v skupino, če nas bo veliko štartali, se bo mogoče jih pol počakali na prvem klancu, pa potem druga polovica, tako da v glavnem bo spet lepo primerno za vse, malo se bomo še lovili na začetku, da bomo to usvojili, te klančke malo večje, ampak mislim, da nam bo kar dobro ratalo. Pa tole, ta vikend, če bo vreme, pripravljamo najverjetneje v nedeljo, bo en prvi velo izlet, easy varianta, cona 2, tako je primerno zdaj za ta čas. Če smo že v conah, ti se kar svoj, ampak pač lahkotno, v glavnem 71 km, klele spred lokala, glih za 1-2 dobre urce, 3 max mogoče, da nas ne bo zazebali in to je to. Ne mi še povej, četrtek runda, kakšen je pa tam tempo, oziroma si že imela v mislih kakšne klance, kakšne kilometre? Najprej sva rekla, da bi šli radi izvoziti, to, kar smo si nekje začrtali, zato ne bi preveč, da ne bo potem zmešnjave, ne bi še govorila, kam gremo, glih zato, ker bo prišlo mogoče potem, bo kdo narobe razumel. Mišljanje nekje okoli 60 km, pa 600 višincev bo bilo na temu narejenih. Še vedno bo dosti ravnine, zaradi tega, ker moramo priti ven iz Ljubljane, šlo se bo na Barje, se pravi v tist, računamo v konc, glih zato, da se bi čim manj, da se vozimo čez mesto, čim manj. Zdaj je odprta Ižanka, tako da bomo 1, 2, 3 na Barju in bomo tam odvozili 2 klanca. Zato pa je v bistvu mečkam bo bolj začinjen, 2 lepša klanca. Kurašček bo tudi eden od teh 2, ampak iz druge strani. Ne iz Ižanke, po tej strani bi pa dol prišli, ja. Se pravi Turjak, Kurašček? Ne bo Turjak, Osojnik je.
Se pravi, to pa še nisem bil po mojem. Turjak smo že probavali, pa smo ugotovili, da je malo dolgočasen, pa tam se težko potem spele, da ni prometnih cest. Mislim, da, kar se tiče trase, je zelo dobro zamišljena, zelo malo prometna, se pravi, ne gre se na Turjak, ampak se pere naprej na Veliki Osojnik, kjer se potem že takoj na vrhu pred časom zavije desno dol in se pride že direkt na Klanski pele nazaj na Kurašček gor. In je v bistvu vse skupaj po kilometrih ni niti toliko veliko, je pa jasno tudi zunaj strani pol kar neki Klanca na Kurašček gora, ne. Potem je pa sam še spust na Iki in pa poravnam nazaj. Ko mi čakam? Ja, no, to je začrtan, sem pa rekla, da je, če je to 60 kilometrov, pa da smo v 2 urah nazaj treba 30 poprečen peljati, pa z 2 takima klancoma se treba kar malo potruditi, no. Mislim, za ene mogoče še poprečno tudi lahko večja, ampak tako. To že vidim na bomo pa od začetka pelali, mogoče pa ne 2 ure, pa 2 ure 15, ampak mislim, da bomo v parih mesecih to kar lepo odpelali. Okay. Pa prvi mesec mislim, da je runda se začne ob 4, a ne? Oziroma pol 5, pol ure prej, no 4, pol 5. Objavljamo vse runde, vedno bodo objavljene. Najmanj en dan prej bo vedno objavljeno v storiju, na Facebooku, na Instagramu. Velobar profil. Velobar profil. Sponzor kanala, drugače lahko imate link spodaj, pa si pogledate. No, tako. Evo, jaz sem Tour Down Under sem si vznašel, da bi midva začela se je prva Pro Tour World Tour Dirka. Ja. In jaz sem že komi čakal in zdaj vsak jutr pogledam une highlights 5 minut, ki so. In ta fant, ki je že lani zmagal, 3 mislim etape v Welch, je tudi letos, zdaj se pravi prve 2 dubu. In mene samo zanima, a ti si njega spomniš tako, skozi kjerekoli dirke še v sezoni, da je bil on kot kao top šprinter? Ne. Ja, kaj jaz isto. Jaz tako gledam, kdo je to lani zmagoval in isto on. Ne, sem pa jaz pogledala tudi štartno listo, no. Pa mislim, da prav nekih norih si teh top šprinterjev ni zdajle na tejle dirki, a ne, v Avstraliji. Tako da pač jasno imam mogoče več priložnosti, pa več možnosti zmagovati drugi šprinterji. In jasno, čim bojo prišle dirke te svetovne serije, bojo prišli, vedno pride kakšen boljši šprinter in potem taki izginejo, a ne. Iz tega šprinta. Vsega pa ne, vem, da je zmagal, ta je iz Izraela, ja, ne. Zdaj je v Red Bullu. Zdaj v Red Bullu. Lani pa ne vem niti, kje je bil. Skratka, jaz sem hotel sam pohvaliti še ekipo, ki fura niš kolesa, zaradi tega, ker so bili na en dan prej ali 2 dni prej je tudi kriterij Tour Down Under in tam je z nišom bil 3. Tako da isto je zmagal ta Welsh. Ampak ja, je bil pa ta z nišom je bil 3. Se je bil tudi na državnem prvenstvu avstralskem, mislim, da je bil z nišom 2. ali 3. Okay. Če sem jaz to prav videla. Ja. Tako da, evo, čestitke še dol. Ja, mislim, da ta kolo ni tako slab. Tako da tudi zaderkat ne. Sem hotel, še to poudariti. Zdaj pa tako, par je teh tem, ki mislim, da se jih kakšni niti ne poznajo. Pa bi šel pa mogoče, pa da jih midva malo načneva, pa lahko tudi vi komentirate spodaj, če ste že testirali, če ste že vozili, kaj vam je boljš, kaj vam je slabš. Sem zato, da mogoče kakšni novi kolesarji ali pa kakšni, ki so tik pred nakupom, dobijo mogoče malo več informacij. Tako da ta prva stvar je hookless versus hooked, se pravi obroči. Torej, to so obroči, ki imajo še malo, ko bi rekel, take kluke, to je to standard, ki jih imamo že zelo dolg časa, pol so pa zdaj še brez tega, to, kar voz tudi Pogačar, se pravi Parenvev, so šli pa v hookless. Zdaj, kar sem jaz gledala, jih je kar polovica že v Pro Touru s hooklessom. A res? Ja, samo še 6 voz hooked. Ne vem, gledala sem, samo 6 ekip še voz, se pravi hooked, ne vem, te osnovne, bolj te staromodne, od FDŽ do Cofidis, te so še, ostali so baje pa vsi na hookless. A res, kje si pa to zasledila? Ja, tako sem prebrala en članek na Cycling News, danes na Recoveryju sem si prebrala, ko si mi poslal temo.
A veš, to sem pa kar presenečen. Jaz sem pa mislil, da so oni praktično edini. 6 ekip naj bi bilo, se pravi, mislim, da jih je bilo 12, se pravi, polovica jih je na Hookles. Ne, ekip je 18. A jih je 18, no, 6 jih ne bi bilo samo. So naštete, kjer jih 6 niso. Ok, zdaj mi pa čudem. Izrael, med njimi bi tudi recimo FDŽ, Kofidis, mislim, tudi Izrael, premier Tex, lahko da je to od lanskega leta še najverjetnej podatek, se letos se še Pro Tour ne vosa, to je od lani verjeten podatek. To bom preveril. Dej prever. Ker mi je mal čuden. Ja, tudi tako, kot sem jaz si pač prebrala zdaj ta članek, je večina na Hooklesu, večina tekmovalcev. Če kako je sam Shimano, Hooklesa sploh ne dela. Mislim, da če sem prav zastopila, da jih ne dela samo Bora so, oziroma Campagnolo so tisti, ki še zelo zagovarjajo Hook. Ja, ok, se Shimano isto še nima Hooklesa. Pa Specialized tudi jaz nisem vem, da jih imajo jih Zip, imajo jih Enven, ima kar nekaj jih ima teh, ki se vozijo v Pro Touru. Ok. Tako da zdaj, oni so vzeli 6, Shimano niso vzeli kot sogovornike, tam so neki na P neka znamka, ki jih jaz niti ne poznam. Ja, okay. Pelinc, neki, pa Zip, pa s Campagnolom so v bistvu tukaj dejansko, da ne bi pač Campagnolo še edini tisti, ki to res zagovarja. Pa še eno so imeli znano. Ne, se imaš pol še Vision, Miki, ampak tisti, kar se vozi dejansko verjeten, da dejansko ne bi bila cenejša proizvodna. Ja, cenejša proizvodna pa lažje ne bi bilo, ne bi bilo tudi bolj aero. Zaradi tega, ker pride plašč direkt naravnost ven, a veš, taj pa Ja, veliko bolj bo tudi vožnja, ne bi bila bolj podobna s tubularjem vožnji. Okay. Mislim, tam, če pogledaš, kako je not pol upeta guma, zakaj do vsega skupaj tega prihaja čist fizika. In jaz mislim, da je to itak prihodnost, ko bo se slejka prej v kolesarstvu, to je zelo podoben, kot smo imeli variante, ne vem, kaj vam prihajala so prva karbonska kolesa, ko so vam prihajale D2, se pravi električne menjave. Ne, je bilo drugače. Jaz pa mislim, da bo to prihodnost zaradi tega, ker to je vse skomercializirano, to se bo skomercializiralo, to je tako, kot danes tubularjev ni več. Ja. Ker pa niso bili slabi, so bili odlični za voziti, pa jih enostavno ni več. Ker jih je pač pojedla industrija. Industrija dela naprej in zakaj pa se to dela? Zato, da se prodaja na novo. Ja, ker jasno ti, ko kupaš enkrat feltne za 4 ure, 5 ure niso tako slabe, da jih boš čez en let spet zamenil. Pa pride, Hookles, to moram pa jaz imeti, in spet kupaš feltne za 4-5 ure. Samo veš, da saj ti si jih vozil? Ne, jaz nisem jih vozil, sem imel zdaj možnost, da jih kupam, glih od Enveja. Pa se nisem odločil zaradi tega, ker me niti noben ne sprašuje. Niti nikjer ne preberem, da je to pa pač, a veš, tudi cel YouTube, karkoli jaz spremljam, nikjer ni, to je pa zdaj to. Ja, jaz mislim, da kakor vem, da imam tamle da je na tismule Aurumu, ki je pri nas v lokalu, mislim, da so Enve feltne, če ni zelo Hookles gor, da je rekel, pa imam namen ta vikend pelati ta kolo. Dobro, no pa boš naslednji teden ga še vprašala, pa bomo videli. Vse to bom sad pogledal, vse to že lahko takoj pove. Mislim, da je se ona pogovarjala, da je gor Hookles, no. Tako da bomo videli. Je pomemben pa predvsem pri teh, se pravi, obročih Hookles, tukaj je problem, ki se je pač že kazal, ker sem jaz brala, da so imeli v šprintih celo nek padec, kjer so Pedersen obtožil celo, da je padel zaradi Hookles obroča, kjer ne smeš imeti preveč napumpane gume. Ne smeš imeti preveč napumpane gume? Ja, ne smeš imeti preveč napumpane gume. To pa za slovenske rekreativce problem. Oziroma je zelo pomemben, koliko je napumpana guma pri Hookles, veliko bolj, kakor pri Hookta, se pravi, tam itak ni problem. Okay. Pa, da se v bistvu zelo preferira predvsem v grevlu, zdaj te Hookles, zaradi tega, ker lepši pobirajo, požirajo, močnejše so, manj so, zmersati tudi že neki delu s temi obroči, kakor se vem, to bi bil on mogoče še bolj. Bova do naslednjega tedna se še mislim, malo bolj podučila. Mislim, da bo tega kar velikno.
različnih variant. Mislim, jaz zdaj razen pa Renveju, jaz se res ne spomnim, je pa res, da kakšnih teh od Treka pa raznih zipov, od zipov mene zdaj noben več sploh ne vpraša. Mogoče me vpraša eden na 2 meseca, da dobim vprašanje, kaj pa misliš o zipu, drugače pa praktično nič. Jaz se pravi, mogo bi, se lahko, če me zdaj najdla, ti še kaj povej o unih klinčerjih pa pa tubeless. Ja. Ja, nič, se pa lepa, tako da, evo, tisti, ki ste že probali hookless, lahko komentirate spodaj, kakšne se vam zdijo, kjere gume ste uporabljali gor, koliko ste jih pumpali, koliko ste težki, čim več informacij bova zelo vesela, bomo zelo veseli vsi, ki bomo prebrali. Pole pa še ta druga tema je pa tubeless clincher, tubeless versus clincher versus tabulari. Zdaj tabular je kot tisti, ki ste že dolg časa v kolesarstvu, veste, da to se je uporabljal ulala časa, praktično do 3 let nazaj je bil sam tabular, praktično povsod gor, kakšen Tony Martin, pa kakšni te kronometristi so neki let nazaj začeli uporabljati spet clincher na kronometru, ker je bila hitrejša. Guma pa tudi neke čudne so imeli izvedbe, dimenzij, se pravi, da je zadnji vozil širšo, kakor spredi gumo in tako naprej. No, zdaj zadnja 2 leti je pa praktično vse šlo na tubeless. Jaz sem sicer vozil tubeless in sem ga imel gor, sam ker v večino rekreativcev ni bilo za tubeless, smo začeli zdaj uvažati te lahke TPU zračnice in sem šel tudi jaz nazaj na clincher. Zdaj sama vožnja, iskreno povedano, se mi ne zdi toliko drugačna med tubeless pa med clincherji, zdaj, ki imam 28-30 plašče gor. Tako da ja, jaz trenutno, mogoče bolj zaradi servisa in vsega sem spet šel nazaj na clincher, se pa zna zgoditi, da bom šel spet v tubeless zelo malo, sploh zdaj, ko grem na Tajsko, bom videl, grem konc oziroma začetek marca grem, zdaj sem se odločil, tako da imajo tam vse pripravljen in se bo takrat šlo tja. Tako da, Petra, ti si tudi probala tubeless clincher? Ja, jaz sem pa probala. Meni tubeless sam zato, meni je bila vožnja s tubeless fantastična, kar se tiče vožnje, mi je bilo zelo spet proti tubularju, ker sem tubular vozila zelo dolg časa. Tako da sama vožnja mi je bila res udobna, fajn, sploh v vinki, na spustih jih je lepo požirala. Sam meni je bila ena stvar, da je enostavno, ko je meni počela, se preluknala guma, se ni nazaj zapacala in to se je zgodilo 2-krat in pač sem zvisela in nisem mogla naprej, peš nazaj in mi sam zaradi tega ni všeč, ker pač če imaš zračnico noter, lahko zamenjaš. Če tukaj tudi zamenjaš? Ja, vem, sam če imaš poln mleka noter, sem tudi pač je to zdaj na cesti zamenjati zračnico s polnim, gumo, ki ima polna mleka, pa noter potem zračnico, da ti je to malo bolj težja stvar, no, ja, malo drugače, vse skup svinski, ja, no, ni glih to tako enostaven, kot zračnico. Ja. Še vedno pa, če gledam, glede na to, da se vozim veliko v skupinah z rekreativnimi kolesarji, lahko povem, da kar jaz vidim, je še vedno sigurno 75% jih na clincherjih z zračnico, velikih je na teh tenkih zračnicah, lahkih zračnicah, teh silikonskih. So zdaj tudi cenovno toliko ugodne. Tako da in tudi lahko imaš v žepu, manj placa zauzame, ne rabiš ne vem kakšne torbice za vse skupaj in... Ja. No, sej, zaradi tega sem tudi jaz vprašal to jaz samo govorim, jaz govorim samo jaz vsak, ki vpraša, tudi Mirsad kot serviser, kdor ga vpraša, če ni vešč, če je veliko na cesti, zna zamena zračnico, vsak mu svetuje, rajši vzem, ti bo boljš prav prišlo, lažje boš prišel skozi, manj težav boš imel, sploh če si sam na cesti, kakor pa s kakšnimi tubelessi, ampak je pa tako, no. Da je pri gorcu je pa drugo, jasno, ne, gorce pa nekaj drugega, tam pa zadeva funkcionira. Ker je več mleka noter, večja površina je in... Ja. Mislim, mogoče si imela sam ti smolo, ker jaz vem, da mi je zaflikal... Ja, tebi je že milijonkrat, sam ti tudi nalivaš mlek not, da imaš na koncu unga mleka več not, kakor gume. Na koncu teži mlek not, ka zračnica. Ne, jaz dam pol toliko, kar je priporočljivo, pa mi je do zdaj v bistvu samo enkrat, da mi ni zaflikal. Tako da ja,
tisti, ki ste že imeli izkušnjo, tubeless, zračnica, lahko še to pokomentirate spodaj. Jaz mislim ti zdaj, da sem narobe. 6 jih je na hookless. Aha, no si to mi pa bolj logičen. Ja, ne da jih ni zdaj le. In to so Loto, te Destiny, Movistar. Kaj imajo oni za ene obroče? Zip. Okay. Oboje Movistar Zip, Jayco, Lula, Nakadex, Vismalis. Okay. Vismalis za bike, ima Reserve. Ja, okay. Total Engineers, ENV pa UAE ENV. Ja. Energies. Okay. Energies, Zip, ENV, Reserved pa... Cadex. Aha, Giant ima isto hookless. Ja. Ok. Sam verjetno jih bolj pač še kaj več. A mogoče ti piše še kjere plašče furajo? Ne. Pogačar fura Conti, ne? Ja, ne vem, oni so neki predstavljali se iz vsak let neki noga, se ne vem, kaj imajo zdaj. Mislim, da imajo Conti. Ja, lahko, ne vem. Ne, ker fura je, da ne Victorio, vem sploh, kdo vse voz, kdo ima hookless gume. Aha, gume. Ja, ki so drugačne. Ja, slejka prej bojo imeli vsi. Zdaj smo z novo sezono, nova sezona prihaja ven. Jaz mislim, da bodo itak, tako kot sem jaz brala tale članek, no, ki je bil pa res napisan bolj kot primerjava, ne, hookless vs hook. Ja. In kjer so se pogovarjali tudi Campagnolo vejo, da bojo slejka prej mogli na to pridati, da je to stvar, ki bo pač prihajala z modo. Vsi se strinjajo, da je to stvar, ki bo prišla. Ker v končni fazi na hookless feltnah so avtomobili, formule, motori, vse je že na tem, tako da mislim, da zakaj ne bi bila kolesa. Ne? Avti so tudi na hookless. Ja, to so ta boljši avto danes novejši in boljši avtomobili so na hookless. Ta boljši? Ja. Te, kaj imamo mi, ne? Ne vem, zdaj imela boljšega enkrat naslednjega, kam kupila, nam imela skozi jajca. Sam ta boljši pomeni ti za 250,000 avto. Ne vem, če so to taki mišljenji. Ja, ne vem, piše boljši avto. Če imate boljši avto, je sigurno na hookless, ko piše. Tako, da mene rekel, ja, če imaš boljši kolo. Ja, dober, ti imaš res jajca. Ja, dober, pa že moraš kupati avto, nov avto kup, zihar bo imel hookless. Ne, sem tako. Boljši avto je meni, ne vem, vsaj 150,000 evrov. Dejno nehi. Ja. Od tvojega je boljši vsak. Od mojega je boljši vsak, ja, no. Se strinjam. No, pa le sem že dosti 20 evrov. Če primerjam, da mi en reče na boljših kolesih, pa le mislim vsak kolo, ki je... Nisem se, samo pač hočem povedati, da so pa v drugih športih, ja. Ne, da je, ne vem, je na motorju, da je vse to tako že... Ok, dober. In ja. Najbrž bo, jaz mislim, da bo to tudi... Ampak to bo spet stvar, jaz mislim, da forever bo guma zračnica, čao, Miki, to ne bo nikoli zginal. Mislim, bomo videli, jaz sem vem, da sem od parih proizvajalcev, da sploh še ne razmišljajo, da bojo šli v hookless, čisto iz vidika varnosti, da jim zaenkrat, da se še niso odločili za to. Tako da bomo videli, Degent, Tomas Degent je padel v šprintu in je obtožil hookless, ja. No, da je zaradi tega padel. Ja. Imaš kle, se pravi, dva različna pogleda. Tako da me zanima, če ste testirali, če ste vozili, kako se vam je zdel. Vemo, da če furajo to top ekipe, da to more biti v redu. Še zmer smo pa rekreativci balunika. Če kakšni že visokih felta noče voziti, zato ker veter mogoče lahko preveč piha, pa niso čisto sigurni, pol kle, ka so feltne, je sploh neki tazga, ki mogoče ljudje nojo tako sigurni. Ne? Sploh, če je treba zelo previden, koliko se pumpa, je preveč ni v redu, če je premal ni v redu. In tle, ja. Ali bo pa spet enemu bo pa pretehtalo to, da je nekaj lažje, da ima pač... ja, sam lažje, to je zelo malo. To, kle, mi da se pogovarjava o parih gramih, kle, mi da se ne pogovarjava o 150 gramih. To je, ja, dobro. Mislim, da ti se rob, da je kar nekaj. Ne. Kje, če on rob, veš, koga je? No. Dosti je v teh hooklessih. Je nič, jaz sem imel načeloma to, a imaš ti še kaj? Nič, jaz sem imela to. Dobar. Nič, se vidimo jutr, Velobar, Zihrlova 10, Ljubljana, Dejan Vračič, tisti, ki pa nov te pršel, pa naslednji teden na YouTube.
Pridite pa poklepetejte z nami. Jaz sem imel še eno debato. Kurc pa naslednjič. Lahko se pripravite,